Luč imamo, ventilator imamo, gremo. Živjo banda, moje ime je Klemen, gledajte kanal Moje skromno mnenje in danes bom govoril o nogometu. Čez dober teden se bo začela verjetno najzanimivejša nogometna liga na svetu, angleška Premier liga. V današnjem videu bom predstavil svojo napoved razpleta letošnje sezone. Ampak da ne bo video predolg, ne bom govoril o ekipah, ki bodo po mojem mnenju zasedle dno lestvice, ampak bom svojo napoved začel na 8. mestu. Na 8. mestu letošnje Premier lige na koncu sezone vidim West Ham United. West Ham je opravil nekaj zelo dobrih in dost tihih nakupov. Pripeljali so Čičarita, Joe Harta in Arnautovića, to so trije igralci, ki lahko na svoj dober dan igrajo res odlično. In mislim, da bo imel West Ham letos veliko boljšo sezono kot lani in bodo končali na končnem 8. mestu. Na 7. mestu pa se mi zdi, da bo Everton. Everton je zanesljivo ena od najdejavnejših ekip letošnjega prestopnega roka, saj so se okrepili na vseh področjih na igrišču. V vratih so pripeljali Pickforda, v obrambi Kina, na sredini Klasna in v napadu Rooneyja. Prav Rooney se mi zdi, da bo v klubu, kjer je igral že kot mladinec, leto zopet dokazal, za kakšno res legendo angleškega nogometa gre. Od 6. do 2. mesta pa so ekipe tako izenačene, da me ne bi presenetalo, tudi če bi zgrešil prav vsako mesto, ki jo bom napovedal od zdaj naprej. Ampak vseeno sem po tehtnem razmisleku prišel do naslednje napovedi. Na 6. mesto sem postavil Liverpool. To je ekipa z bogato zgodovino in odličnim trenerjem, ki je meni zelo všeč, ampak vseeno se mi nekako ni zdelo, da bodo bili tako uspešni, kot so bili lani. Če po pravici povem, je edini razlog, da sem jih postavil na le 6. mesto to, da so druge ekipe na papirju vseeno toliko močnejše. Poleti se je Liverpool sicer okrepil s Salahom, a se mi vseeno ne zdi, da je to dovolj, da bi v Angliji lahko bili med najboljšimi 5 ali 4. Na 5. mesto in tako še zadnjo, ki ne vodi v Ligo prvakov, pa sem uvrstil Manchester United. Tudi Manchester United je poleti pripeljal 3 izjemne okrepitve, Lindelofa, Matića in predvsem Lukakuja, a kot sem povedal tudi že v enem od svojih prejšnjih videov, zame problem pri Manchester Unitedu ni kakovost igralcev, ampak kemija med njimi. In glavni razlog, da Uniteda nisem postavil više od 5. mesta, je Jose Mourinho. Portugalec se je po mojem mnenju v zadnjih sezonah spremenil iz strateškega genija v nadutega nastopača in če bi bil na klopi Uniteda kakšen drug boljši trener, bi jih postavil verjetno celo na mesto glavnega favorita za naslov, a dokler je na njihovi klopi Mourinho, jih na več kot 3. mesto ne postavim. Tako da glede na njihove lanske predstave, ko so zbrali kar 15 remijev, mislim, da je 5. mesto kar pravilna napoved za njih. 1. mesto pred Unitedom, torej na 4. mestu, pa bo po mojem končal Tottenham. Tottenham je imel lani odlično sezono, a se jih letos na več kot 4. mesto nisem upal postaviti preprosto zato, ker se poleti niso okrepili z nobenim odmevnim igralcem. Vseeno pa imajo po mojem mnenju dovolj kakovostno in uigrano ekipo, da se bodo uvrstili na 4. mesto in tako tudi v naslednji sezoni igrali v Ligi prvakov. V Ligi prvakov pa bomo naslednjo sezono zopet gledali Arsenal, saj se bodo po mojem mnenju uvrstili na 3. mesto. Zelo všeč mi je Arsenalova pridobitev Lacazetta in Kolašinaca, a vseeno imajo v klubu še nekaj težav, predvsem z Alexisom Sanchezom, ki se mi zdi, da klub res želi zapustiti. Tudi nihče ni več ravno prepričan v sposobnosti trenerja Arsena Wengerja in več kot 3. mislim, da Arsenal letos ne more biti. Zdaj sem pa že prišel do najboljših 2 ekip v ligi in sicer se mi zdi, da bodo letošnji podprvaki igralci Manchester Cityja. City se je poleti okrepil z Mendyjem, Walkerjem, Silvo in Edersonom in na papirju, če upoštevamo še igralce, ki so že igrali za njih, pa še Pepa Guardiola na klopi, so res verjetno trenutno kadrsko najmočnejša ekipa v ligi in mnogi bi jih dali na 1. mesto, a jaz sem jih vseeno dal na 2. In sicer zato, ker se mi zdi, da bo lanski naslov ponovil Chelsea. Chelsea je imel že prej, po mojem mnenju, najboljše igralce v ligi, predvsem tukaj mislim na Hazarda, Kanteja, Davida Luiza in druge. Pripeljali so še Morato, Bakayoka in Rudigerja,
Poleg vsega tega se mi zdi, da je glavni razlog, da sem jih postavil v vlogo glavnega favorita za naslov, njihov trener Antonio Conte. To je za mene daleč najboljši trener na svetu v tem trenutku. Videli smo, da je na noge postavil Juventus, ki zdaj toliko težav dela vsem italijanskim klubom, tudi mojemu najljubšemu Milanu. Odličen je bil tudi v italijanski reprezentanci, osvojil naslov s Chelseajem in prav ta naslov mislim, da bo letos tudi ponovil. To je bila torej moja napoved letošnje Premier lige. Seveda lahko spodaj v komentarju tudi napišete svojo napoved ali pa mi poveste, s katerim delom moje se strinjate oziroma ne strinjate. Lajkate ta današnji video, če vam je bil všeč, ga delite s prijatelji. Všečkate mojo Facebook stran ali pa YouTube kanal. Približno čez 14 dni vem, da bom objavil tudi svojo napoved italijanske lige. Čez 2 dni bo verjetno prišel nov video o atletskem svetovnem prvenstvu, tako da to lahko tudi pričakujete. Do naslednjič se zapomnite, da nobeno mnenje ni napačno ali drugačno in adio!